Jaz bom porabil par minut, da vam predstavim idejo razum. Beseda se pojavlja že nekaj časa, vsaj v naši akademski skupnosti, in v bistvu gre za to, da deluje tehnologija. Ne? A ja, power on. Torej, vprašanje je, kaj je razum. Kratice tega oblikovanega loga pomenijo v angleščini Research and Art Zone University of Maribor. Tudi v slovenščini imamo izpeljanko in pomeni raziskovalno, razvojno in umetniško središče Univerze v Mariboru. Če vzamete dvopičje v stran, dobimo slovensko besedo razum, za katero vemo, kaj pomeni. S tem hočemo pokazati več stvari. Prvič, da je to polje ali pa prostor, ki ga odpira Univerza v Mariboru, zato da lahko svoje potenciale najbolje izkoristi in jim omogoči, da pridejo v stik z okoljem, ki je zunaj Univerze, torej z gospodarstvom, z uporabniki, z mestom, z regijo, z državo in kakorkoli so mislimo. Včeraj smo imeli predavanje, nekateri ste bili tukaj prisotni, o startupih, torej o majhnih podjetjih, ki začnejo iz nič. Nekaj takega je razum. Če bi primerjali razum startup podjetjem, potem sem se včeraj naučil, da obstaja nekaj klasičnih korakov, pa nekaj novih idej, kako se startup razvija. In sicer začne se z idejo, v obeh primerih, klasično in v zadnjem času, na to pa obstaja korak, ki se imenuje prototip ali tukaj piše MVP, to je kratica za minimal viable product, torej najmanjše, kar lahko pokažemo in se nekomu zdi še uporabno. Zdaj razumem, nekje je v tej fazi približno. Ne? Torej začel je delovati, ima že nekaj za pokazati, bom kasneje povedal kaj. Ena od stvari, s katero povezujemo delovanje razuma, so nekateri projekti EPK, ki potekajo na univerzi delno vsebine, ki se prikazujejo na seminarjih Out of the Box, konferenca, ki bo kasneje omenjena in tako naprej. Naslednje faze, ki sledijo pri razvoju startupa, če primerjamo naš razum startupom, so bootstrapping, torej ponavljanje ciklov, da pridemo do novega, boljšega produkta, na to moramo priti do kupcev, investitorjev in rast. Ne, tam še nismo. Ne. Vemo pa, kdo so naši kupci, vemo, kdo bi radi bili naši investitorji in vemo, da moramo rast ne, v smislu novih idej in inovacij. Torej, razum je ideja kulture inoviranja in ustvarjena idej. Torej, še več, ne, je skupek idej, torej neke vrste meta ideja. Kako bi radi na Univerzi v Mariboru, da tak, kot smo prej slišali, ekosistem inovacij zaživi. Torej, da dejansko deluje, da dejansko to znanje, ki se generira, te ideje, ki nastajajo, pridejo do svojega konca, do svojih produktov, uporabe pri drugih, ki nam dajo denar za to, da raziskujemo dejansko. Ne. Tudi lahko gledamo, da je ideja kultiviranja, torej ustvarjanja je samega procesa ustvarjanja ideje, torej da imamo nek prostor, kjer nudimo študentom in raziskovalcem okolje, da lahko svojo ustvarjalnost izkoristijo do konca, brez ovir, brez formalnosti, brez ustanavljanja papirjev in tako naprej. Kakšen je ta prostor za kulturo ideje, torej s čem ga lahko primerjamo? Ne? Ena od možnosti je, da si predstavljate, odkot sploh ideje pridejo. Ne? Pridejo seveda vsakega posameznika, ki razmišlja o nekem problemu, ga nekaj spomni na nekaj in tako naprej. Zdaj, če dobro pomislite, ideje nikoli ne živijo same. Torej, redko ali skoraj nikoli se zgodi to, da nekdo močno razmišlja v sobi in potem pride ven in je to to. Vedno so v stiku z drugimi idejami. In zato potrebujejo prostor, kjer se najdejo na istem mestu, se med sabo kombinirajo, transformirajo in oblikujejo v nove ideje in nove inovacije. Zato je dobra analogija za razum je vrt, neke vrste
prostor, kjer skrbimo za to, da te ideje rastejo. Zdaj, znano je, ne, torej, imamo več vrt, je zmeraj bil prostor kultiviranja ali rastlin, ali česarkoli drugega, v našem primeru idej. In Francis Bacon, ne, je rekel, da za vrt je najbolje, da je kvadraten. Ne. Zdaj bi radi pokazali, kako pridemo do dvopiča, oziroma na kaj vas bo to dvopiče kasneje spomenilo. Ne. Torej, predstavljate si, da imamo vrt, ki je kvadraten, ampak prazen zaenkrat. Ta vrt začnejo naseljevati neke ideje od raznih ljudi. Prihajajo. Čez nekaj časa se ta vrt napolni z idejami, noter jih je veliko. Bistveno je, da vse te ideje seveda ne bodo uspele. Ampak tudi tiste, ki propadejo, tvorijo humus za druge ideje, ki tam rastejo. Torej tudi tiste, ki ne uspejo, so pomembne. In je potrebno spremeniti miselnost, kot smo tudi včeraj slišali, da ne uspeti z idejo ne pomeni, da smo neuspešni. To pomeni samo, da bomo naslednjič imeli še boljšo idejo. In zato potrebujemo okolje, ki nas bo spodbujalo k temu, da nas ni strah neuspeha. No, ko dosežemo, da je ta vrt dovolj poln, bodo ideje gotovo uspešne preživele in bile tudi uspešne v inovacijah in naprej v obliki majhnih podjetij, ki jih bo sistem razum omogočil, da zaživijo skozi vrsto drugih mehanizmov, ki jih imamo na Univerzi v Mariboru v okviru inovacijskega ekosistema. Torej, razum ima to dvopiče tudi s tem namenom, da nas spomni, kako je treba gledati na razvoj idej ali pa na njihovo genezo. Drug koncept, ki je bistven pri razumu, je v njegovem imenu, torej je raziskovalno, razvojno in umetniško središče, ker univerza ne združuje samo znanstvenikov, ki delujejo na vsak na svojem področju in se trudijo in tako naprej, ampak ima tudi umetniško komponento, ima ustvarjalce na področju umetnosti in cilj razuma je, da združimo, prekrižamo ti dve območji in v preseku dobimo nekaj, kar je več kot eno ali drugo, se pravi, ta ustvarjalnost je splošna, ne delimo jo na znanost in umetnost in če pogledate v slovenščini, se je besedi lepo prepleteta. Ne. Vsaka se lahko razdeli na svoj del, ne, in dobite eno ali drugo, kakorkoli obrnete. In tudi, če že pred časom, ne, torej v 14. stoletju, so nekateri ugotovili, da znanost brez znanosti brez umetnosti ni, gotovo pa je tudi obratno. Ne. Torej, obe vrsti ustvarjalnosti, čeprav sta mogoče kdaj videti, da sta zelo divergentni, v bistvu teži takenem, torej boljši ustvarjalnosti. V tem delu koncepta razuma, torej povezovanja znanosti in umetnosti, se poskušamo in se povezujemo z enim projektom, ki ga je začel Dave Edwards na Harvard University in se imenuje Art Science Prize in združuje povezane art science laboratorije v Ameriki in Evropi in naš namen je, da se tej mreži pridružimo in da imamo takšen center ali pa takšno točko art science tudi v Mariboru v okviru razuma. Običajno poteka ta art science prize tekmovanje, ker se razpiše ena ideja oziroma en problem na leto, potem različne skupine to poskušajo rešiti, na koncu je na tekmovanje. Gre pa za to, da se ravno pridobi študente iz različnih področij, ki delujejo na enem problemu. Se poskuša to ustvarjalnost dobiti iz različnih področij. Zdaj, znanost in umetnost, ne, sta bile včasih zelo ločeni. Zdaj, prej smo slišali, da imamo ogromno podatkov na voljo v zadnjem času. Big data. Google je dober provider teh velikih podatkov. In obstaja ena spletna stran, kjer se lahko dejansko igrate z besedami. Torej, n-grams pomeni besede dejansko. Koliko črk ima ena beseda? 2 grams sta dve besedi, torej nekak izraz, ki vsebuje več pojmov. In lahko raziskujete, kako pogosto se pojavljajo besede od leta 1800 do 2000 v knjigah, ki jih je Google uspel do zdaj digitalizirati. Teh knjig je več kot milijon. In če zdaj pogledate statistiko pojavljanja besede znanost in umetnost, boste videli, da zdaj torej relativno na število izdanih knjig, seveda ne absolutno. Ne? Torej, če pogledamo en tak rezultat, to pomeni, da se je leta 1820 v vseh knjigah, ki jih imajo takrat digitalizirala, beseda umetnost, art,
pojavila toliko in toliko krat. Medtem ko beseda znanost se v take obliki science pojavila toliko krat. In zdaj, kaj vidimo, ne, da s časoma se približujete. Ne. Zdaj, to ni eksperiment, ne, to je bolj tako za hec, ampak kaže nam dvoje. Ne. Prvič, da imamo mnogo orodij, ki jih lahko uporabljamo brezplačno, zato da dobimo v pogled nekatere stvari, in tudi hkrati, seveda, da ni meja neke ustvarjalnosti, se ne smemo ločiti, zapirati stolpe, silo se in zdaj reči, to je moje področje, in drugo pa ni. Francis Bacon, ki je bil prej omenjen, je tudi imel dober pogled na to, kaj je z inovacijo, in je rekel, da čas je največji inovator. In da kdo ne bo uporabljal ustreznega zdravila, ne, bo pač lahko pričakuje nove težave. Malo bo hudo rekel, ne, ampak v istem smislu. Kaj je generator idej? To je, zdaj vemo, kakšen je prostor teh idej, zdaj, kje se generirajo. Ne. Zdaj, v zgodovini, ne, če se vrnemo recimo v 18. stoletje, takrat je bilo znano, da so se začele pojavljati prve kavarne. Takrat se je začela v Angliji piti kava, prej so pili veliko, v glavnem čez dan pivo, džin in tako naprej, ne. In ko so začeli piti kavo bolj močno kot ostale pijače, ne, so se jim več idej začelo porajati. Ne, recimo, ne. In tipično je, ne, da so kavarne takrat imenovali Penny University. Ne, zato, ker si lahko za penny vstopil v kavarno in si lahko tam pil kavo, tam je bilo veliko ljudi, s katerimi so se pogovarjali, izmenjevali ideje. In celo Montesquieu, ne, je napisal v svojih Parizijskih pismih, da večina ljudi je prišla ven bolj pametnih, kot je šla noter. Ne. In samo za en penny, kar je bila zelo poceni izobrazba za tiste čase, neformalna. Ne. Torej, kavarna je bila prvo tak prostor. Ne. In ta prostor v kavarni je bil v mestu, kavarne niso obstajale na vaseh in tako naprej, ne. Ampak mesto je bilo tisto generator in je zmeraj mesto generator idej in napredkov. Kako danes gleda tako mesto? Danes je tako mesto globalno. Če so se včasih ljudje uspešno komunicirali znotraj majhnih skupin, danes ni nobenih ovir, da komunicirate s komarkoli na svetu. In če pogledate, kako izgleda današnje mesto idej, izgleda tako, kako je nastala ta slika. To je slika Facebook povezav, ki so jo dobili tako, da so enostavno šteli, koliko linkov je med posameznimi kraji na zemlji. To, kar vidite, ni nastalo, kot da si date atlas zemlje, pa potem malo z modro pobarvate. To so samo točke mest, na črnem, ki jih pač štejete toliko krat, koliko več Facebook prometa so imeli iz enega mesta in drugega. In vidite, da dobite skoraj popolno sliko geografije sveta z eno izjemo, ne, da tam zgoraj luknja. Ne. To pač pomeni, da na Kitajskem pa v Rusiji ne uporabljajo Facebook, ampak imajo neko drugo storitev za izmenjavo. Okay. Torej, tukaj ni odzadje nobene geografske strukture. To, kar vidimo, je samo povezave med ljudmi, ki živijo v različnih mestih. In Italo Calvino v znani knjigi Nevidna mesta je že povedal, ne, da nekatera mesta so zgradili tako, da so povezovali, to izmišljeno mesto se je imenovalo Ersilio, da so pač napeljevali, ko so zgradili novo hišo, so potegnili eno špago iz prejšnjih hiš do tiste. Potem so hiše podrli, vse, kar ostalo, so samo vrvice ostale na tleh in to je on imenoval mreža razmeri, ki išče obliko. Torej, lahko ste si predstavljali, kako je izgledalo mesto, tudi če ni bilo več hiš. In danes ni pomembno, kje smo, kdaj smo in tako naprej. Vsa ta orodja, ki smo jih tudi prej videli v predstavitvi, nam omogočajo konstantno sodelovanje in zaradi tega imamo idej zelo veliko. Še ena stvar je značilna za mesto idej, torej je mesto, da je super linearno. Kaj mislim s tem tukaj? Ne? Ko so raziskovali, kako se razvijajo mesta in kaj se v njih dogaja, se je pokazal zanimiv fenomen. Prvič, če gledate, kako se mesto razvija, boste opazili, da je naraščanje zahtevanje infrastrukture za mesto narašča počasneje, kot narašča velikost mesta. Torej, če imate eno mesto in ima, ne vem, toliko in toliko bencinskih črpalk, če to mesto dvakrat povečate, ne potrebujete dvakrat več bencinskih črpalk, ampak malo manj kot dvakrat. Obratno pa velja za inovacije in za druge stvari, ki se dogajajo v mestih,
torej tisto, kar ljudje ustvarjajo, inovacije, ideje v mestih naraščajo pa hitreje kot linearno. Torej, če mesto dvakrat povečate, bo število inovacij, sem prištevamo tudi kriminal, naraslo več kot dvakrat. Torej, mesta so tiste človeške iznajdbe, ki hkrati omogočajo vedno več inovacij, vedno več novih stvari, ampak hkrati, ker se s tem povečuje tudi število bolezni, kriminal in tako naprej, so hkrati tudi izvor novih težav. Vprašanje je samo, kot smo videli prej, v prejšnji predstavitvi, kako razumeti prihodnost, da lahko to mogoče preprečimo. Torej, razum je mesto in je ideja neke kulture in v tem mestu, razumu, smo že nekaj zgradili. Zgradili smo hišo arhitekture, to je razstaviščni prostor, kjer imamo razstave in druge dogodke. Imamo hišo znanosti, ki trenutno deluje na glavnem trgu, kjer imate tudi predstavitve pa neke male eksperimente. In imamo tudi eno tovarno, ne, ki se imenuje tovarna podjemov in predstavitev in nekaj dela te tovarne podjemov je bilo prikazanih včeraj, kjer v bistvu pomagajo vsakomur za dobro idejo, da lahko takoj začne svojim podjetniškim delom, torej da pripravi poslovni načrt, pride do prostora, razvije svojo idejo. Seveda obstaja še naslednji korak, torej ta prava infrastruktura za mlada podjetja, ki bi nastala iz našega univerzitetnega okolja, do tja je še nekaj časa, ampak tudi to je naš cilj, da na koncu tudi, ko končajo tovarni podjemov, se preselijo še malo naprej in lahko še z večjim poslom začnejo, preden dejansko odjadrajo na hud, oster trg. Razum ima spletno stran, ki je vedno v prenovi, ne, kjer dobite zadnje Twitter novice, videe in tukaj, ko bo popolnoma delovalo, boste lahko pogledali tudi novice, projekte, ki se bojo trenutno izvajali, ideje boste lahko oddajali, ima svoj klub, v katerega ste prijazno vabljeni vsi. Ta klub deluje trenutno tako kot tista slika sveta, ki jo je izdelal na Facebook. In je pa ena stopnina, ne, in je to ena ideja na leto. Ne, torej, vsakdo, ki se želi včlaniti, pač ima eno idejo, jo malo predstavi, pove, kakšno idejo ima in to je dovolj za eno leto. Ne. Vsako leto pa je treba imeti eno, vsaj. Ne. Torej, če malo strnem, razum ima več plasti, kako ga lahko razumemo kot tisto, kar želi Univerza v Mariboru z njim početi. Torej, ideja ima svoj koncept, glavni koncept je povezovanje znanosti in umetnosti, je hkrati pot za ideje, kako pridejo do svoje uresničitve, je središče teh idej, genius loci, in je prostor, kjer se to vse skupaj dogaja. Nam bo uspelo? Ja, bomo videli, ne? Torej, če ne, ne, se bomo držali reka Samuela Becketa, ne, ki pravi, če ne uspe, ne, try again, fail better. To je naš moto, ne, skoraj. Ne. Torej, zadnji slajd pa je samo besedna igra na temo znanost in umetnost in s tem bi se vam zahvalil za vašo pozornost.